Как Пабло пол по задним пораза? Си... Я била съм разочарана и зна все. Пачка, все съм, уно, сгубила за медалю, а не. Ампак, че зде погледам за назад, съм имала добре борбе. Нардила съм пач веч, кукар съм си мислила. Нисам, че зде погледам за назад. Те текмовалки, ка съм премагала, че би ме пред текмование упрашу. Не вен, че би река да би ихла премагала. Но тако да съм задоволна, но. Povala, i tak to, to je prvá olympijská, a na 20 žiakov aj stará, tak len. Že to si pretoval. O, servus. Sorry, da te motim pri gledanju podcasta, samo vam pomembno obvestilo za vas. Od zdaj naprej nas lahko tudi poslušate v audio obliki in nas najdete na Spotify, Apple Podcast in Google Podcast. Na vseh tudi platformah nas najdete pod imenom Podcast brez filtra ali pa uporabite link pod YouTube videj. Zdaj si pogledajte podcast do konca. Čau. Talimo v steno za to. Hvala. To je že začetek podcasta bil, ko je ona rekla, seste si kaj dobro naredili. Evo, dobro došli nazaj na podcastu brez filtra. 33. epizoda. Nazaj smo v svojem domačem studiju. Ker prejšnjo epizodo nismo snemali doma, veš, ker smo bili v enem drugem studiju. V Ljubljani. V Ljubljani smo snemali. A z kaj pa zanimate tam? Ker smo imeli enega gosta, veš, ko ima svoj podcast, ne? Aha. A smo bili v njegovem studiju. Tako da razen, če bi zdaj mi njega prosti, če lahko vsakeč, ko imamo kakega gosta, si bi če lahko rentamo, veš, pri njemu studiju, pa bi tam noter bili. Ja, bi bilo cool. Ja, nič dobrodošli nazaj. Danes je tukaj z nami... Kajzer Kaja. En aplauz za Kajo. Ja, prvo kot prvo, hvala, da si prišla, da si se pripeljala z Ljubljane. Pa mislim, se verjetno te zdaj večino ljudi poznane, ko si dobila toliko medijske pozornosti pa vsega tega, ampak najboljše se sama zdaj malo predstaviš, da nemo zdaj mi tu nekaj se mučili pa to. Sem Kajzer Kaja, stara sem 21 let. Študiram fizioterapijo na Alma Mater, kde sem končala prvi letnik. Treniram judo že 14-13 let. Od drugega razreda osnovne šole. Aha. Tako da trenirala sem še druge športe, od plezanja, kajaka, atletike, ritmične gimnastike in tako dalje. Imam narejeno nižjo glasbeno šolo za klavir. Tako da... Ti tu samo za kitaro. Izvini. Ja, jaz sem tudi začel trenirati basket v drugem razredu, samo še nisem na olimpijske prišel. Ja, pa kaj, še treniraš? Ja, še trenutno treniram. Samo vedno bolj, veš, tak... Se odmikam, veš, stran. Vedno več podcastiram, vedno manj treniram. Bolj sem tak. Nič, ja, 2024 v Parizu. Teba je grem. Teba je. Čestitka, ne, drugače za vse uspehe na olimpijskih. Hvala. Smo gledali, smo spremljali. Ste ostali po noč? Smo. Ja, za košarko samo. Nisi. Ne, pa za Roviča, pa za kolesarstvo nisi stal po noč. Ne, nisem. Ja, najboljše rečemo, da smo se za vse vstali, se samo za judo si nismo vstali. Ne. Ja, se lahko prevrtiš nazaj, ne? Ja, tako. Ne, samo smo prevrtili nazaj. Jaz sem gledal vse to, te, kaj smo dobili kolajne, pa to. Sem vse gledal, vse borbe, vse vožnje s kajakom, vse tekme, pa to. Ja, nič, te pa, mi smo se to tako zamislili, da bi se prvo malo pomenili o tvoji karieri, o začetku vseh tekmovanjih, pa to, kaj si dala skozi, pa pol celja izkušnja olimpijskih iger, pa tak life nasploh, pa študij, pa vse to, kaj delaš. Tak. Aha, torej, kako sem začela? Ja, kako si začela? Če malo, da si, pač, kaki so bili ti začetki? Ja, v bistvu začela sem v drugem razredu osnovne šole. Jaz sem se tako kot mlajša veliko dost družila s fanti. In oni so vsi hodili v podaljše nabivanju pač na judo in meni je bilo tako, no, zakaj pa ne bi jaz probala. Plus tega je moj brat treniral judo. Sam je bila mami tako ful proti, da judo ni za deklice, kao punčke. Ona me je takrat opisala na klavir pa na ritmično gimnastiko. Tako da sem mi težila en let, pa me je pustila, da bi šla judo trenirati, kao da vidim, da to ni zame. Ampak ja, pač mi je bilo ful všeč, tudi trener je bil nadušen, tako da sem pol nekako začela. No. Pa tudi moj brat je bil ful problematičen in so njega hoteli izključiti, tako da je mami rekla, da če hoče, da jaz treniram, mora tudi brata pustiti trenirati. Tako da pač s tem se nekako začelo vse skupaj. Sicer sem šla dosti hiter pol v klub trenirati, en let sem bila samo v osnovni šoli, potem sem šla pa direkt v klub s starejšimi. Kjer je klub? Judo klub Bežigrad.
tu, ki si tudi trenutno zdaj, tak da tako si ostala pri istem klubu vse čas. Tako je, zvesta. Zvesta. Kaj pa sploh, je dosti klubu tu tako v okolici tam Ljubljane? Pa to... Ja, je kar dosti klubov, ja. Zdaj, ti je bil najbližje? Pa tam je brat trenirno, tako da sem šla pol. Kako se je kao, da je bil brat problematičen, to je bilo v kakvem smislu, kaj tam, tam na džuda je bil problematičen. Tak, hiperaktiven na ta, na ta način. A ja. Bude. Se vedno najde eni taki, ne, jebi ga. Kaj pa ti? Ti nisi bila problematična? Jaz sem bila vedno taka pridna bila. Tak da, bi lahko rekla, da te, bi lahko rekli, da te je brat navdušil na tem športom, ali kdo te je navdušil, kolegi? Pa v bistvu sem se sama, no. V bistvu džuda sem spoznala prek brata pa frendov, ampak navdušila sem se pa sama. Da pa si potem tak videla, da je to taki šport za tebe? Ma v bistvu na začetku je tako v bistvu skozi igro spoznavaš ti sam šport, pa tudi v bistvu judo je za te ta mlade otroke je ful dober, ker nekako si razvijaš to motoriko, pa vse je skozi igro, tako da ne vem, no, je zipat svoje otroke oziroma bilo, kjer ga bi upisala najprej v judo, pa ko začne bolj resno, pa ne, zaradi tega, ker pač vsak šport ima tudi neke posledice in polk na vrhunski ravni, ne vem, no, ni lih prijazen telesu. Aha. Kaj pa se od začetka, tako tudi, ko si v drugem razredu, se že mečete pod leh ali prvo kaj brez ne, kontakta? Ne, ne, najprej so take igrce, ne vem, da se plazaš po vseh štirih in imaš tako en trakat skozi zataknen za pas in si pač ruvaj one trakce van ali pa kakšne take igrce, no. Da pa nauči se padce, prevale, kolesa, vse to. Da pa se potem začne ono prav trenirati? Po mojem, ko prijaš med mlajše dečke, deklice, kaj tazga. Koliko si to star? Približno? 15 let. 15? Tazga, ja. Aha, okay. Ker zadnji sklih posluša eno predavanje, kak spoh Slovenci pretiravamo včasih na vseh, pač vseh športih, da prehitro začnemo pušati pač, otroke no, v nekih takih športih. Mislim, mi tako je odvisno od vsega posameznika. Sam, ja, če ti otroka silaš v neki, pa prehitro začneš njega full sil, da mora, ne vem, dvakrat na dan trenirati, pa to lahko otroku hiterata dosadno, pa tako, ne vem, pa zaradi tega pol nehano. Ba je, da mi forsiramo. Ja, res ja. Kolesarjeno sploh. A v kolesarjeno? Ja. Aha, dobro. Tak, ne vem, tak pri košarki ne bi rekel, pa kaj taki drugi športi, da tako forsiramo. Ne vem, če pa pogledaš nekaj Američane ali pa kaj tega, ko veš, ko igrajo ameriški nogom je pri 12 letih, pa delajo one vaje, viš, ko si nasprotno obrnjen tisto, pa se možeš steti, pa se zaleteti drug drugega, ono na smrt, brez veš opreme, brez vsega, gor. To pa je pol čist nekaj druga. Dobro, in potem si tam začela trenirati in pa si tako, pa si, da si pa začela, kako da bi lahko rekla, da si začela ono resno trenirati, da si rekla, evo, to je za mene, ne vem, več nekaj spreminjala, gor dol, če si rekla, da si še druge športe probala, pa to, da si rekla, aha, to je to. V bistvu sem zraven judo, sem še druge športe pač probavala, ampak vedno je bil judo zraven. Najdel sem ustrajala v kajaku, ampak ja, pa sem se mogla odločiti za en šport, ker vse en dva treninga na dan, oba športa, plus klavir, nekako ni šlo vse skupaj, plus šola. Tako da sem se odločila za judo, pa ni mi žal. Tako da je bila prav neka una črta, od katere sem začela kao resno trenirati, ni bilo, no. To, sam skozi stopnjevanje in to je to. Pa imate tam v tem klubu tak dosti, pač ženskih? Ali si si bolj za fantice dotrenirala, pa to pa si njih pretepal tam pa meta? Pa tako po mojem dosti pol pol. Včasih so bili večinoma fantje, ja, ko vsem judo je nekak borilni šport, zdaj pa če dale več punc. Tako da... Da pa je prišlo do nekaj prvega tekmovanja? Kako dolgo si trenirati mogla? Pa se v bistvu ti v mali šoli judo imaš že tekmovanja, sam to so pa take igrce, pol poligoni, kako si hiter, pa na to. Vem, da prvo tekmo, ko sem imela prvo, sem se borila s fanti. In je bilo tako, ne vem zakaj, ampak dobro, bila sem itak v plus kategoriji, pač mimo kategorije, po kilah in takrat sem na taka malo bajsika. In po mojem malo zaradi tega, ali pač ne vem, s fanti sem se borila. In pol na koncu je v bistvu prvi je bil en fant, pol druga sem bila jaz, tretji bil tudi fant, pa četrti pa tako fant, je pol punce pa tako na koncu. Tako da takrat je bilo že neko odstopanje. Pa prve štiri tekme, pol po te tekmi sem zmagala, pa sem dobila tudi nek pokal za najboljšo, ne vem kaj. Tako da, ne vem, se je dosti hiter začel to.
Pa si takrat, tako si že vedela v sebi, da, da je to to, da si ti mašina. Ma ne, sem uživala v judu, tako da, da bi prav, uno, za olimpijske, sem po mojo pri 16 letih, da sem si uno cilj dala, da hočem biti, ker sem gledala na televiziji olimpijske v Riju, kaj je bilo 2016, mm-hmm. sem rekla pa, da hočem imeti zlato medaljo in pa sem hotla iti na olimpijske 2020, no. Tako da to mi je bil un cilj. Pri 16-ih si to že. Ja. Yeah. Nice. Zdaj pa si bila, zdaj pa si 20, 21? 21. 2000 letnica si, ne? Ja. Svaka čast. Svaka čast. Še 16, da si taki cilj postavljaš za 4 leta, pa potpuno dosežeš. Mač ne, se ga čist dosežeš, ja. Ampak že da prijaš na olimpijske. Samo kak pa je to na olimpijski, kak je tako poprečna starost pri judotu? Je, to je, je več mladih, a si ti zabila, ti si bila najmlajša tam? Po mojem, ja sem bila najmlajša, mislim v svoji kategoriji. Bile starše dve, se mi zdi, da isto stare. Večinoma jih je pa tako okoli 24, kaj tazga, 25. Niso spet toliko stare. Dobro, imaš pol izjeme, ne vem, kaj so okoli 40. Tako da pred, borbo pred mano se je ena poslovila. Je bila to njena zadnja tekma, tako da imaš tudi ekstreme. Ja, ko, veš, ko so že bili na petih olimpijskih igrah. Ko so ono, veš, da je bil, veš, nekaj je bil Luka Dončiča, so igrali s Rudy Fernandez. Je bil na petih olimpijskih igrah. To so zdaj bila njegove pete. Ja. Da je fukin, kaj je. To pet, da 20 let, ja, kaj je 20 let. Da 20 let performaš na tak visokem levelu, da lahko greš na pet olimpijskih igr. To je najverjetno. Dobro, nič, te pa gremo kar naprej. Kjero pa je bilo ono tisto prvo večje tekmovanje, da si se ga udeležila? Oziroma, prvo je tak na državni ravni so tekmovanja, ne po mojem, kdaj pa je prvič ja, bilo, ja. Da si šla izven države? To ne vem, kako sem bila stara, ampak tako prve večje tekmovanje, ki se mi odtrano spomin, je državno prvenstvo. Se mi zdi, da je bilo odlih takrat, se mi zdi, da je bilo takrat, da sem imela koleno operiran, pri 11-ih se mi zdi, in sem ful hotla iti državno prvenstvo, zaradi tega, ki je imela na isti dan moja mami rojsten dan in sem hotla pa zmagati in mi naprej trener ful ni pustil. Pa sem ga pa nekako prepričala in sem zmagala, tako da sem vrino odušeni. Z operirano koleno? Ja, mislim, se je bilo že nekaj časa od tega, samo veš, ko si ti mlajši trenerji vsem malo bolj čuvajo, da ne bojo forsirar, ker vsem ni to, ne vem kakšen level. Ampak ja, sem hotla iti, tako da. Imaš ako tako zmago iz bolj takih mladostnejših let, ko se najbolj spomniš tak, ali pa kaj neka taka odskočena deska za tebe, ko si rekla, ja, super, to pa zagre. Mogoče, kaj je ta evropski pokal pri kadetih, ko v bistvu še nisem bila kadetina, ampak sem bila mlajša kadetinja. Pač jaz sem v bistvu skozi takrat sem dobivala vsako tekmo, sem imela medaljo, večinoma zlate. In pač takrat so me postavila na to tekmo, nisem bila še tako dosti stara oziroma v tej starostni kategoriji, ampak pa sem šla in so pričakovali, da bom zgubila na uni tekmi, da se bom naučila zgubljati, ker to je pač tudi pomemben del športa, da se ti naučiš zgubljati, da se naučiš nekako prenašati poraze. In so me postavili na uno tekmo z namenom, da zgubim, ampak sem takrat prišla v finale, ne vem, z modrim pasom, une so imela vse čaran pas in so takrat pač videli nekak potencijal. Pase, to je zato je pase me zanima, to me vedno zanimalo. Kako ti pase deluje? V bistvu je bel, belo rumen, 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 oranžen, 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 zelen, zelen, modr parjav. Pol je pa črn, sam s tem, da je pet pasov je črni. Tako da v bistvu narediš pas, nov pas, ampak je še vedno ista barva. Tako da pač je pet teh črnih, tri belo rdeče, pa rdeče. Sam to... Ta črnga večinoma pride vsaj te tekmovalci, ker se mi zdi, če nimaš črnga pasa, niti ne moreš tekmovati na tekmah ali neki. Pol so pa tako belo rdeči pa rdeči, sploh ne vem, če ima kakšen v Sloveniji. Po mojem ima belo rdečka, ampak to pol dobi za kakšne te dosežke, če pripomoreš krak zvoju, juda ali pa kaj na tem levelu. Pač. Uno, ne more jih profesionalen tekmovalc, ne more prije tako daleč. Ja, ja, ja. Razen, če jih dobi, naprimer, da bi jaz zdaj naprimer, zmagala olimpijske, pa bi mi oni podarili en pas tako, na foro tega. Ja. Pripomoreš ka razvoju juda v kakem smislu? Da si izmisliš novi move? Naprimer, ne vem, pa tako tako, ali pa da pomagaš, ali pa ne vem. Aha, dobra, v takem smislu. Pa, jaz sem unamačaran pas in to je to. Aha. Ti imaš zdaj, to ti prvi črn pas. Ja. Aha.
Tako da, niti eno stopnjo višnja pa je pol že to, da ga ne moreš tako ono nekako dobiti. Mislim, lahko bi, sama veš, to je isto, moraš se naučiti neko teorijo, zgodovino, džuda, vse tako. Je neko učenje, plus da moraš kate znati, pokazati tehnike, imena tehnik, po japonsko in je tako, ni lih tako mači kašeljno. Tako da, na to, ker tako dobiš. Si ga ne moreš kupiti. Ja, kupa si ga lahko, sa nimaš diplome. Ki mi v Decathlonu imajo črne pase. Mislim, da sem to kupil, pa imaš črni pas, pa mašina. Katerih tekmovan pa si se zdaj že vse udeležila, ker ko sem malo, jaz te je staknil za toti Instagram, ne? Mislim, čez Instagram, ko sem za toti podcast, ne, research je bil, ne, nisem, ne, že mislila sem, da se to tak delo. No, ja, za Instagram sem videla, da si že bila, ne vem, kaj je bilo Maroko, Bahama, Tel Aviv, kaj to so evropska, svetovna, ali vse malo. V bistvu različna. Bila sem že na vseh tekmovanjih, tako možnih stopnjah in to. Pri judo imaš v bistvu najprej evropske pokale, to bolj kasi kadeta paketazga, pol imaš opne, ki je lahko osmizija cel svet oziroma iz celega sveta, pol imaš pa Grand Prix, Grand Slam, Masters olimpijske, pa svetovno evropsko, to pa v bistvu isto, kot pri tenisu, ne vem, Grand Prix, Grand Slam, tako, na malo višji ravni, no. Načeloma v Sloveniji moraš imeti neko, moraš že prej nekaj dosež, da lahko se spoh udeležiš tekmovanja, pač ne moraš se zdaj en spomati, jaz bi šel pa tja tekmovati. Kaj pa, kaj je, može biti, ne vem, državni prvak, podprvak, kaj takega? Približno, ja, državni prvak vsaj, plus to, da moraš imeti medaljo na kakšnem openu oziroma med državnimi tekmovanji oziroma temi. Aha, in pol lahko greš v Tel Aviv na Grand Prix. Naprimer, ja. Kdaj si pa prvič osvojila kako medaljo na teh višjih, to, kaj si rekla, izven? Grand Prix. Ja, ne vem, po mojem. 2017, 2018, kaj tazga. Ko si bila, te si bila stara? 17, 18. Aha. A to še, če si 2000, ja. Si mi možgani pravno zaštekali. Katera izmed toj tekmovanj pa bi rekla, da je, oziroma, reči prvo, kjer je tvoje najljubše, ne? Oziroma, ker to sklepam, da pa se, veš, najljubše tisto, kaj si dosegla, ne? Pač svoj najboljši rezultat, ne? Ja. Recimo, kjer pa je bilo tako po izkušnji najboljše, veš, ono potovanje, pa cela izkušnja, vse skupaj, kaj je bilo? V Bahamih. Aha. Otok Nassau. Ja. V bistvu tam je bilo pa svetovno kadetsko prvenstvo. In sem bila zadnjo leto kadetinja in je bilo noro. Ful dober vzdušje, tako. Sicer dvorana ni bila neki wow, pa je bilo ful gledalcev. Ampak jaz sem to rajš zaradi, ker nočem ga pritiska pol še dodatnega. Ampak tako pa sem imeli tam ta vodni park, pa tako vse je bilo ful lepo, vse na nivoju, tako da tudi po tekmi sem imela ene 3 dni, 4 dni frej in sem lahko pač bila tam in uživala. Aha. Zato je bila ona izkušena ful. To bo vam financira to? Kaj je to kakaj slovenska zveza ali klub? Čisto različno. Ko sem bila mlajša, sem mogla vse sama financirati do tekme v Afriki, ko je mogla mami dati, ne vem, sem zelo 400 evrov. Pač, če tam ne bi naredila rezultata, ne bi smela pol tekmovati na Grand Prix, Grand Slamih. Sam takrat je bilo kar pomembno za me, da začnem počas. Zdaj pa tako, neki zveza, neki klub, čisto odvisno. No. Pa še imaš kakaj dni proste, ko hojiš tako koli? Ali samo greš na tekme pa domov? Večinoma grem na tekme pa domov. Sicer ponovat sem prva na vrsti, ker so lažje kategorije na začetku, pa pol teže na koncu. Tako da imam recimo pol kakšen dan, dva, ampak zdaj tako je korona, nekamor ne smemo, plus grem gledati, valjda podpirati in navijati za svoj klub. Kaj pa si leto že vse imela? Ki si leto že vse bila? Imela sem evropsko prvenstvo, sem bila druga, pa pač olimpijske zdaj, pa prej razne Grand Prix, Grand Slam, ne, leto so bili sam Grand Slami, skencela so Grand Prix oziroma jih naredim v Grand Slame, ki je na malo višji ravni, pa malo več točke. To je isto pol točkovnik taki, kot je pri tenisu, ko si pol kao prvi tenisar sveta. Je isto podobno? Ali ni? Ne, malo drugače. Pač ni tok high level. Ni. Tak, kaj pa ti to te točke draže prinese? Vrstite, mislim, za olimpijske igre.
da se ti kvalificiraš, ker v bistvu prečuduje, da moraš biti med top 18 na lestvici, da sploh greš na olimpijske. Pač ni tako, recimo, kot pri atletiki, da narediš nek rezultat oziroma da moraš dosež nek, ne vem, 6 sekund ali ne vem koliko, pa pač priješ gor, ampak moraš biti med top 18. Te točke se zbirajo tako, da na tekmovanjih, kot so Grand, pri Grand Slam, dobivaš točke s tem, da ali si na stopničkah, ali peto mesto, vseeno pač ko dol, če dale manj točk. In pa se šteje 10 najboljših rezultatov. S tem, da 5 jih je iz prvega leta, 5 iz drugega leta, sam iz prvega leta se razpolovi število točk. Naprimer, če bi jaz zdaj zmagala na Grand Slamu, dobila naprimer 1000 točk, v prvem letu, recimo, da je bila olimpijska 2020, pa da sem v letu 2019 zmagala Grand Slam, sem dobila 1000 točk, ampak se šteje samo 500 točk. Tako. Malo komplicirano, ne vem, če ste zdaj razumeli. Recimo. Približno. Nekak, koliko bi ocenila, v koliki državi si že bila? Od ok, hitro. Še 5 sekund imaš. 20, 30. No, skoraj na vseh celinah, razen Antarktika, tako da. Da je bil neki Grand Slam na Antarktiki. Na ledu, gore. Ja, sem viš, to pa je tako čist drugačen, tak, zdaj, ko verjetno toliko potuješ, pa si že tak na to navajena, pa to ne. Pa veš, itak ne vidiš nekaj ful velike stvari. Pač prijaš tja, imaš un hotel, greš v dvorano na trening, pa imaš pol dvorano za tekmo. In to je to, kar vidiš. Načeloma. Mam ne da nič časa, da je malo bom šli v klub pogledati. Mislim, zdaj, ker je korona itak ne, ne, ampak prej pa recimo, ne vem, so imeli pol dneva časa, dokler ni bil let, da smo šli malo na hitro mesto. Ne vem, bila sem trikrat v Parizu, prej pa nisem videla Eiffelovega stolpa. Šele pol četrtič sem dejansko ga videla, oziroma smo šli tja za pol urce. Baj, ono nisi smela in da pač ni bilo tak časa. Ne, ni bilo niti časa. Aha. Pisla ste. Plus, nisem smela. Da greš v Pariz, pa ne viš Eiffelovega stolpa. Zdaj se te Evropa ali pa Magarja. A dobro, se bo 2024 v Parizu, a ne? A, 2024 v Pariz, ne. To bo zdaj čist drugače, zako se poznamo, viš, tako na osebnem nivoju, ne. Magari, da je dve, treh zjutraj, teba se bomo ostali. No, držim za besedo. Pa bom, ja vem, to sem zdaj tak, viš, sam je tak rekel, viš, ko da ja zdaj mislim, da je Pariz, viš, ne vem. Ja, lej, če bi bil tist čas na Japonskem, a ne? Če je prišla pred Japonsko, bi se jaz zbudil 1000%. V kateri kategoriji pa zdaj trenutno tekmuješ? Koliko 57. Kil? 57. Minus 57. Pač to je od 52 do 57. In moreš in je... in potem imate isto, moreš make out weight, ne? Tak, kdaj se vagate? Večer pred tekmo. Večinoma ob 8 zvečer. Aha. In kaj... Se te kdaj že zgodilo, da nisi? Da se, ne, men ne. Se pa zgodil. Že marsikomu, no. Aha. Tako. Sam pol ne smeš tekmovati na tekmovanju. Ni tako, da bi rekel, jaz grem pa v višjo kategorijo. Uh-huh. Pač v Sloveniji, na teh slovenskih tekmah, lahko ti rečeš, ne vem, šit imam preveč kil, grem v višjo kategorijo, ne. Uh-huh. Tam pa toliko si prijavljen, toliko moraš šit. Če imaš, ne vem, če imela 57, ena, ne bi smela tekmovati. In kaj pa delaš? Oziroma, kaj je to, je to tvoja naravna teža? Ni, ne. No, sicer zdaj sem z olimpijske imela top kile, tako nisem rabila spoh nekaj zbijati, paziti. Sem začela mesec pa pol prej zdravo prehrano, sladke pijače, sem skensala, cukar, vse pač tako. Vse ful poznano. Prehrana je uno pač ful. Tako da nisem rabila, drugače sem imela že tudi 63 kil, zdaj tako recimo normalno jih imam 60. Aha. In kaj pa je taka najbolj nora stvar, kaj si jo naredila, da si katnjala ono dol, kaj si šla, ko ne veš, v UFC-o, ko se zavije v koce pa v savne? Pa, tako, noro. Mislim, noro, pač tak. Ne vem, pač nisem si nikoli lastrila, tako to so ene že delale, sam to se nač ne pozna, tako da džabi, da to narediš. Ne vem, zavijaš itak, imaš neko opremo tako na furo plastike, se oblečeš, švicaš. Sam, problem je pol, ko se ostava, ne. Ti lahko imaš un oblečen, treniraš na polno, ampak ne gre niti kapljica dol s tebe, takrat je pa problem. Pač ne veš, imaš 57, 15 in ne gre dol. Tako da, takrat pa ne vem, lahko sam upaš, se zavijaš in čakaš.
Aha. Ali pa ne vem, probaš pluvat slinovan, ali pa pač probaš, ne vem, uno, vse jedati sebe. Kaj pa skozi leto se držiš tak prehrana ful, ali ne? Lahko bi se, mogla bi se bolj, ampak ne. In sem že nasplošno drugače dosti zdravo jem, ni tako, da bi hodila v meka ali pa fast food, ful pa to. Vse pregrešim valjda, ampak da bi nekaj ful pazila, pa samo, ne vem, piščanca, zelenjavo in to, to pa ne. Kaj se tehtate se pred začetkom vsake tekme oziroma ali kako to, ali samo pred začetkom tekmovanja? Samo večer pred tekmovanjem. Edin na tekmovanju pol žreba pet tekmovalk iz vsake kategorije, da grejo poskusno na vago. Ampak tam je, da imaš lahko 5% več od svoje kilaže. Pač ko, na dan tekmovanja imam lahko je skoraj 60 kil. Pa ti je easy to tak? Se ga odreče vsemu pred tekmovanjem, pa zdravo začneš, pa napune. Sem se si navajena. Aha, tako da nijem več problemov s tem. In sem najprej moraš spoznati svoje telo, a veš tudi, koliko zgubiš vode čez noč, koliko hiter imaš prebavo, pač vse, kaj te podgovarja, kaj pa ti lahko, a veš, recimo, da bi si jaz spustila, če imam petek vago, četrtek, ne vem, grem na vago, imam še eno kilo, vem, da mi bo po noč padel pol kile, naprimer, in da s tem dan imam samo pol kile za zbit. Tako. Ja. Moraš poznati nekako svoje telo, da lahko kalkuliraš malo. Kaj pa potem, ko, oziroma, da se na, veš kak mislim, da se nam strašiš, ko se ti zdaj zvagaš, ne, evo si make no weight, ne, pa je večerja, ne, ne recimo, da se ob osmih, ne, pogreš po osmi na večerjo, ne, kaj tako ono, ful tak posrano ješ, tako ono si prestrašen, ali tako ono normalno, kak se ti pa zazdi, ješ naprej. Čak, nisem štekala. Se pol ni pomembno več, ok, ne? Ja, ne, če samo, tak, ja, samo kaj, če pa imaš pol več kot 5%, veš. A ja, a se to se tudi zgodi, ja. Mislim, jaz načeloma sem imela že uno, da se me je bilo zjutri malo straha, sem česa, ali ne, sem šla na vago, pač se načeloma vidiš, koliko imaš. Ne vem, no, pač jaz po vagi normalno pijem, jem, se ne sekiram, koliko imam kil. Pol grem pa na vago, pa pač vidim, a je preveč, ali ne. Ok, dobro. Ja nič tako gledam, ona kaže, na olimpijske, ne. Tega še eno vprašanje. Na še eno vprašanje imaš za vago. Za vago. Zato tudi vagem, vsak me je 100 vprašanj. Jaz vsako vago, kaj se s tehtam, vedno drugače kažem. Kaj se lahko pritožiš, slučajno, če za kakaj... Imajo uradne vage tam, oziroma skozi ena vaga, ki isto kaže vsem, tako da bi se, ko prijaš ti na samo tekmovanje oziroma tja, hodeš v hotel se vagat tam, ki je uradna vaga, tako da pač veš, koliko pokazala. Dobro, te, ti bi se pritožil, ne? Ti bi prišel tja, pa bi ti preveč. Ne, pa se še včasih, mislim, redko se zgodi, da kaže, ne vem, 10 gramov preveč, ali pa, ne vem, malo preveč, pol se kakšen pritož. Včasih, ne, zato je res redko, no, tako, ponovat to, kaj kaže, kaže. Dobro, lahko gremo za najprej, kaj imamo vprašanje o vagi. kdaj si se kvalificirala za olimpijske igre? Oziroma, kjeri dosežek je bil, kjeri dosežek te kvalificira. Ja, vsi dosežki. Ja, točki si imela dovolj. Več točki si imela dovolj, ja. Da si pa zvedla potem to, da je dovolj. Ja, v bistvu to se skoro spreminja. Do zadnje tekme ti ne veš. Mislim, lahko predvidevaš, ja, ono, si tok naprej, da si me top 18. Ampak ne veš, pač do konca ne veš. Aha. A veš, kaj, če ti ne greš na tekmo, druge tekmovalke grejo in dobivajo točke in te lahko prehtijo. Ampak načeloma, že prvo leto sem imela nekako dosti rezultatov, da sem bila skos noter. Tak, če si tak že pri 16-ih si dala cilj, iti na olimpijske, kako pa te potem bilo, ko si zvedla, da greš? Kakve so bili občutke? Mislim, sej vedla dejansko nisem, da grem. Oziroma, skos sem imela uno, nisem se sploh sprašvala, bom šla ali ne, vedno sem imela uno, šla bom. Samo v bistvu do lani se nisem začela zavedati, uno, da hočem, mislim, hodila sem na resnik na olimpijskih, sam nisem delala nič uno, posebenega, da bi pač kaj naredila. Tako da mi je ustrezalo, da so predstavili olimpijske za eno igro, mislim, za eno leto. Pač, ker sem se dejansko tako bolj psihično pripravila, kaj moram se nares, kaj moram se nekak žrtvovati, da nekaj dobim. No. Tako da mi je kar ustrezalo, da so se predstavila. Je pa kaj, si se kaj drugače začela pripravljati? Ali so bili treningi pa, ne vem, prehrana si tako rekla, da si tam mogla paziti, ampak kaj pa treningi so ostali isti?
Treningi so ostali isti, ja, v bistvu niso se nekaj ful spreminjali. Največ prehrana pa miselnost. Edini problem sem imela, ker sem se poškodovala na evropskem prvenstvu, gležen, in sem bila tako par mesecev out, oziroma sem začela resno trenirati tako 2 tedna pred olimpijskimi igrami. In je bilo ful tako, pač na svetovno bi mogla še omesiti, ampak sem ga mogla skenclati. In sem imela s tem ful psihičnih držav, oziroma tako, no. Bila bi bila veliko boljš pripravljena, telesno. Si imela kakega psihologa? Tudi? Ne. Da si športnika, vem, da ima. Jaz ga nimam. Aha. Tako, no. Lahko bi ga imela, no. Bila bi se kaj umislila. Ampak sem razmišljala tudi to, ampak tako, da bi, ne vem, en mesec pred olimpijado šla k psihologu, ne vem, če bi jih vplival, kaj. Tako, no, bi tudi negativno, veš, pa boljš zapusti stvari, tako, kaj so. Kaj spoh športni psiholog ti naredi? No. Pa v bistvu se z njim, mislim, sem lažje na teh športnih psihologih. Sam takrat smo bili tako skupinsko, bili smo vlajši in smo se tako pogovarjali, kako se sproščamo pred samim tekmovanjem, kaj razmišljamo, ko smo na blazini. Tako, no, bolj na to. Pa je pol ona svetovala, ne vem, če si živčen, poslušaj musko. Sam takrat to ni bilo to kresno, no. Pa smo bili tako kot skupinca neka. Ne vem, tako. Mislim, ne morem si predstavljati, kaj bi se tako vešče. Mislim, dobro, razen, če imaš reso na neke take ful probleme, ne. Če pa si že dokaj veril psihično, pa mislim, sicer se to za moje laično mnenje, ne. Zdaj, če bi tudi nekaj športni psiholog, bi mi valjda, da te povejo, za kaj se gre. Samo si se recimo, da težko predstavljam. Mislim, psiha je ful pomembna. Ja, ful. To itak, valjda. O tem še bomo rekli, kako to je mindset. Kaj pa postimo to temo za pol? Ja, tako okay. Zdaj možemo samo se tako premakniti naprej. Še ima kdo kako vprašanje zdaj tu? Za kde olimpijski? Ne. Nasploh to, kako se je kot ta priprava pred olimpijskimi. Kako pa je zdaj pol to vse, ko greš na olimpijske? Tja ste šli, s kom si šli? Vala, niste šli normalni let, ne? Ampak kdo je vse bil na letalo cela? V bistvu smo šli normalen let, zaradi tega, ker pa zaradi COVID-a nisi smel ne vem koliko časa prej. Jaz sem šla 10 dni pred tekmo, da sem se nekako navadila na časovno razliko pa vse to. Šli smo tudi z drugimi potniki, bili so večinoma tekmovalci gor, ampak ni bilo uno prav posebej za nas. Ko smo prišli na samo letališče, je bil cel postopek z raznimi papirji, aplikacijami. Mogli smo si zelo dati ene 3 aplikacije, nekaj izpolnjevati vse. Tako da so nas skozi nekako spremljali, pa če si imel, recimo, da je bila jaz pozitivna, je v bistvu ta aplikacija zaznala, s katerim sem se jaz vse družila, da so pol vune preverili, naprimer. Tako pa temperaturo si mogel vsak dan pisati, pa vsak dan testiranje, pa tako bile so kar te procedure. To sem čuval, že tako po televiziji so večkrat rekli, pa tako se je videlo, da je ful strogo bilo vse. Čeprav sem mislila, da bo bolj. Mislim, ko smo prišli na letališče, je bilo ful. Potem smo bili pa načeloma dosti sproščeni v vasi, sicer mogel si imeti masko ves čas gor, nisi smel iz vasivan, ampak tako, no, delovali je dokaj sproščeno. Pa tudi testirali so nas na slino. Aha, niso tešali na te tri palčke. Ok, pa to boljše, testiranje? Mislim, meni je bilo cool, edin strah mi je bilo, če bi mogla kile zbijati, a veš, kaj nimaš pol slin, imaš samo uno penco. Ker pač priješ do tega in pol pa nimaš kaj napluvati tam, kaj vsem si mogo ene tok sline nabrati. A ja, pluni si mogo ven, jaz mislim, da ti palčko v usta, da ne, ne pluvaš ven. Tako je proved, ko si mogo napluvati slino. Pa bi tam ono peno noč pukalo. Ja, nisi smel peno, samo uno tekočino, pač tako je bilo. Malo ogabno. To je Japonček tam gleda, kaj ga mu za tam peno noč pukaš, to je proved. Ne, si si imel v bistvu cel dan časa. Ti si dobil prevedke in si vsak dan nisel preved kot ja. Tako da načeloma bi jaz lahko tudi en dan prej napluvala, pa nesla naslednji dan, ampak... Se je zbudil malo, si malo plunil, si šel na trening, si malo špuknil noter, začal pred spanje, si je tako, eto bolj bo, pa si nesel pol. Ja, kaj pa je bilo to tako, kaj bi ti ne mogel nekdo drugi noč pukniti? Ne, mislim, kaj je to pol, te si tu iz DNK, samo ono pač ti prineseš, dajo v tvojo not, veš, piše Kaiser, pa je pol samo za korono, ne, ti da DNK, tako da bi ti v teoriji lahko. Skreno, ne vem, kaj so s to slino delali, ker če preračunaš, to je ogromno sline, ki so oni dobili. Tako da, ne vem, jaz nisem razkirala, sem kar sama pluvala v uno drubetko.
Kako se vidi, da če smrati? 10 dni si bila prej tam, kako dolgo pa si bila, pol pač, mislim, kako dolgo je bil to ti izlet, mislim, izlet tekmovanja. 10 dni prej, pol pa kako dolgo je bilo tekmovanje? En dan. Pač mi zaključimo v enem dnevu. Pol pa kako dolgo pa si še potem ostala tam? Naslednji dan zvečer smo šli doma. Ha, te svakaj, 12 dni. Ja. Pa še vse skupaj. Dva dni pa tek nisi mogel domov. Ampak... ja, jaz sem šla naslednji dan. Kaže, to tudi 10 dni je tudi bilo slučajno, če bi zdaj ti prišla, pa je bila pozitivna tam, bi lahko pol 10 dni v karanteni bila pa tekmovala? Ali bi to bilo tako težko? Bi bila, ne? Težko. Tako da ni bilo tudi opcije sploh tak, da bi lahko to naredil, da če bi slučajno bil pozitiv, da je bil toliko prej tam, da bi bila vseeno tekmoval. Ne. Ne. Ne, škoda. To bi bilo pač 11 dni prej prišel, viš, pa če je bil tak, pozitiv 10, pa je pol nekaj. Pa ste bili celi cajt v tisti vasi olimpijski, ne, tudi. Kaj? Celi cajt ste bili v oni olimpijski vasi, ne. Ja. Yeah. In kako to zgleda? Kaj je to olimpijska vas, ker sem si to predstavljal, veš tako, nekaj rekel, olimpijska vas, mislim, neke hišice resene, ne, pa so pa zdaj pa bili v tistem mestu, ko so bloki, pa to, pa take. Ja, v bistvu je ful velika vas, tako res velika, bile so te stolpnice, ne vem, pač, nisem bili pač vrše samo, lahko si hodil okrog, ampak itak bilo tako vroče, da si bil večinoma časa v sobi pod klimo. Do dvorane ste se daleč vozili, ali je bila čist blize? Ene pol ure, 45 minut. Tako da ni več bila v Tokiju, ali še je bila vedno v Tokiju? Je bilo, vse je bilo večinoma, vse v Tokiju. Aha, ja, vse. Se vrečujem. Se vrečujem gledalci. Kako pa je to bilo z avtobusom, pa to vse skupaj, ker vem, da je nekdaj enkrat neko finto, ko so košarkaši rekli, da ko so čakali na svega nadsprotnika za polfinale, mislim, da ne, bi lahko nekdo ostal na žrebanju, samo niso upali, ker pol nimaš avtobusa nazaj, pa si obtečal tam ali nekak tako, ali cej čas avtobusi vozijo, ali imaš kak je bil tudi prevoz organiziran? Imeli smo čase, kdaj vozijo avtobusi in... Če si prišel pravočasno tja, si ga ujel. Izr problem je bilo recimo, če je prišlo preveč ljudi naenkrat, niso imeli rezervne avtobuse, tako da bi, naprimer, se en zapolnil, pa si mogel čakati, ne vem, eno uro do drugega. Tako da to je bil den problem. To je malo tak, ne, če bi ti zamudila avtobus, prš zamudila svojo tekmo? Mislim, mi te gremo toliko prej na tekmo, da tudi če bi čez dva avtobusa šla, bi ujela. Ampak ono vsem, da priješ v dvorano, da si nekako gledaš, da se ugreješ normalno, prepravi psihično, traja nekaj časa. Kdo pa bil se s tabo tam? Trener, pa spremljevalka Andreja Leški, ki bi mogla tudi načeloma nastopati na olimpijskih igrah, ker ona je bila četrta na svetovni lestvici, ampak je bila Tina pač pred njo, ki je bila druga in gre lahko samo ena iz kategorije. Tako da je šla z mano kot sparing. Kako je to bilo? To je bilo tako čisto omejeno, to je bilo maksimalno število ljudi, kaj si jih lahko ti imela zraven v svojem krogu. Dva, torej. Že tako je bilo na začetku, da ne bom mogel imeti vsak sparing partnerja s sabo, ampak pol so dovolili. Kaj pa, to te kartona ste pojsle, kako so bile? Kako je bilo to? Je bilo za spad? Ja, valjda. Pa tudi jogi niso bili tako jogi, ampak je bilo tako neka plastika, tako, ne vem, da bi tako vzlivu pa skupaj nekako, tako blazino, tako tri deli so bili in pa se lahko obračil v trdoto, tako so bile neke cifre gor 180, 120, kao 120 najtrž, 80 najmehkej in si tako obračil. Celoma so bile uredno, sam po mojem malo mehnje za košarkaše. Kako je bila hrana? Je bila pa dobra. Mislim, tako si se jo pol že prenajedil. Jedilnica je bila ful ogromna. Imeli smo pol tako del, ki je bilo tako karijo po celom svetu nekako, od krompirja do raznih teh dunajcov pa pač teh stvari. Pol je bilo za vegetarijance, za brez glutena, tako je bilo vse podaljša nekako. Pol azijsko, japonsko, tako no, karkoli si hotel. Tako da prve dni sem se mogla malo paziti. Plus to, da smo imeli sadolede, skrinje si lahko vzemu od pijač, do Powerade, do Coca-Cola, vsega.
Plus tega, da so bile po celi vasi take mašine, te avtomati, si imel eno tako leseno plošico, si naslovno in pritisnil in si pač dobil zapit. Tako, no, da... To sem videl na TikToku. Ja. To je bila na TikToku. To je bilo kar kulno. Za hrano je bilo lepo poskrbljen. Aha. Pa tudi 24 ur na 7 je bilo odprta. Tako da smo šli daj tudi po noč. To zdaj. Smo dobili exclusive information, to za nikar tako. To 24 ur na dobi, ne? Samo mi dobimo, tu podcast brez filtra, samo taka informacija dobi. Koga vas je vse tako videla v olimpijski vasi? Si bila, si videla koga? Si bila ono starstruck? Pa niti ne, mislim. Nisem se fokusirala tako na druge športnike, ker vsem sem hotla svojo tekmo odpelati, kako sem hotla. Tako da... Bili smo v hotelu s Srbi, pa še z nekimi državami. Da, smo tako iz Srbije. Jako šarkaška reprezentanci ni bilo, tako da to jaz najvič poznam drugih, pa ne vem, kaj so tekmovali, tako da ne. Ja, Djokovic je bil edino. Djokovic je bil, ja. Si ga videla? Si ga videla. Bila sem odvigalo z njim sam, sem tako, nisem odlih rekla pa za fotko, kaj smo. Škola. Ja, jaz bi mu rekel, kaj pa te boš, če živim, če živim dvigalo, kaj pa te boš, mu reči. Kak pa je, so bili tisti dnevi, ki so privedli do tekmovanja, pa pol tisti tekmovalni dan, malo opiši, kak, si, kak je psihično bilo vse to skupaj, pa... Psihično, ekstremno naporno. Aha. Tako no, sama tekma... Mogoče zgleda, kad pač ena tekma, mislim, kao navadna, vse en so borbe, pet borb imaš recimo, če hočeš zmagati, ampak tam je vsaka borba tako k finale na Grand Slamu ali pa na Evropskem prvenstvu in je tako psihično ful naporno. No. Tudi moj žreb je bil ekstremno težek, imela sem prvo nasprotnico Mongolko, ki je bila na olimpijskih igrah 2016 druga. Pol drugo borbo sem imela eno Lien, ki je, sem zdi, šesta na svetovni lestvici bila, jaz sem bila pa 15. Tako da vse so bile tako, ono, ful dobro, no. Tako da je bilo kar psihično ekstremno. Tako da si bila underdog, ne? Če si rekla, da jih 18 gre, ti si pa bila 15. Ja, mislim, sam pol so te... Pač v prvih 18 na lestvici je tako, da se lahko noter še po 10-2 iz ene države, da pol ne črtajo, pa pol se premakne mal, plus evropska kvota, tako no, jih pol na koncu pridemo več. Aha, torej prvi dve si zmagala, pol si tretjo si pa se izgubila in pol je si še ono zadnjo potem tudi izgubila, ne? Ne. Ali pa ne tisto si zmagala? Pač jaz sem imela najprej dve zmagi, pol en poraz, pol sem šla v repasaž, sem eno zmagala, pol en izgubila. Aha. Ker sem jaz doma razmišljala, kak si peti. Veš, kaj četrti si, če si za tretjo izgubiš, ne? Dorna, Jana pove, kaj si misli. Prvi do ni četrtega mesta. Sa 2-3, 2-5, 2-7, 2-9. Tako da pa, če sem bila v borbi za tretje mesto in če bi zmagala, bi bila tretja, ko sem izgubila, sem peta. Aha. Okay. Čakaj, torej si, ali si prvi, ali drugi, ali tretji? Ali peti, ali sedmi, ali deveti, ja. Wow, kak pa, čakaj, zdaj si se zapletla, zdaj še mogla razložiti na sistem, ker sigurno ne gremo od z tega studija, zdaj da brezamo to razumeli. Torej ti imaš tekmo za tretjo mesto in jo zgubiš in si peti. Si peti, ja. Kdo pa četrti? Ja, ni četrtega, ki sta dva tretja. A ja, dva tretja sta tudi. Ja. Pa so dva peta, in jem mi iskal peto, šest in pa dva sedma. Aha, okay. Kuno. Si tako rekel, ok, ko da štekaš. To pač imam tako. Pač taka finta. Tako si pa zmislil, ne? Ne. Kaj pa, malo še opisi, či kak pa je to bilo po tistem prvem porazu? Kak si se, kaki mindset si imela, kak si se probala skup spraviti pa take stvari? Pa v bistvu... ne vem, pač šla sem, no, ok, izgubila sem, imaš kaj še, imam možnosti za medaljo in sem šla pač naprej v borbo. Nisem se hotla preveč sekirati, no, za to borbo, ko sem izgubila. Vedela sem, da je močna, vedela sem, da je dobra, pač sem izgubila, kaj ćemo. Pa si imela naslednjo,
Pa si se proti komu si potem tisto... Proti... Izraelko sem zmagala v repasažu, pa sem pa zgubila s Kanačanko, ki je pa prva bila na lestvici, pa svetovna prvakinja. Sem nas zelo težko na sportnice. Ja, pa v bistvu problem je, ki se z njo nikoli nisem borila. Niti na pripravah, niti na tekmi. In pri judu je tako, da je fajn, da se ti z nasprotnikom že kdaj boriš, da veš, kaj dela, kako se bori. Tako, da občuteš, koliko je močeno. Pač nekak. In jaz nisem vela kaj pričakovati. In je bilo, kar je bilo. Taka neugodna je ful. Ja, imate z trenerom kakaj analiza, preden grete v... Načeloma ja, samo moj trener je iz Uzbekistana. In... se je težko z njim tako prav neke debate razglabljati. Sem si pogledala sama tekmovalke, sem mu povedala, kaj dela in je on tako malo svetovalno. Sam je malo teži, pač, kaj je iz druge države, oziroma ne zna slovensko. Aha, on je tu v tvojem klubu tudi isto, Bežigrada, tvoj trener? Ja. Aha, iz Uzbekistana. Zanimivo. Jaz tudi mojega trenera nisem na začetku razumel, kaj je srbo-hrvaško govora. Sam se naučil. Mislim, sej, tako, če se pogovarjamo, če ne zdo posluša, si mislilo, joj, pač ti ne znajo nula angliško, ker on tako besede pač tako skupi sestavlja in ker smo toliko časa z njim ga razumemo, pa tudi ti, če bi jaz zdaj njemu tekoče angliško nazaj govorila, ne znam tekoče, tako ful, neki ful dober, ampak recimo, če bi mu, on ne bi razumel, tako da moraš v bistvu se spustiti na njegov level, da sploh razumeno. Pa tudi na treningih, če on, ki je živče, pa hoče tako, no, ne vem, začne kar po rusko govoriti in si ono, kaj. To imam jaz tudi, ja, enega trenera z Gruzije. Pa govori načeloma tekoče slovensko, razen ko se mu vtrga. Te pa ono. A pa na tekmah isto, to mogoče kdaj problem, ki je živčana ne, in hoče uno mi povedati nekaj, ampak ne najde angliških besed in po rusko uno men proba dopovedati in je ono, včasih malo smotano. Pa že malo rusko razumeš? Če počas govori, ja. Aha. Spasibo. Spasim, kaj do meni? To je medijo. Ti bi sam to znal povedati, ne, spasiba. Kako pa je bilo po zadnjem porazu? Kaj si... Ja, bila sem razočarana izna vse. Pač, ko vsem sem, uno, zgubila za medaljo, one. Ampak, če zdaj pogledam za nazaj, sem imela dobre borbe. Naredila sem... pač več, kakor sem si mislila. Mislim, če zdaj pogledam za nazaj te tekmovalke, ki sem premagala, če bi me pred tekmovanjem vprašal, ne vem, če bi rekla, da bi jih lahko premagala. No, tako da sem zadovoljna. No. Pa bolo, itak so to tvoje prve olimpijske, pa 21 še komaj stara, tako da še dosti pred tobo. No, za mene še fiksno. To, za dve pa že vprašanje. To si zdaj rekel identično, ko je on je včera na sprejemu rekel. Oni ti je isto ti je rekel, ne, si še tako mlada pa to. Ja, pa dobro, sam leta, joj, ja, ne vem, pač jaz se nočem umirjevati s tem, da sem pa 21, zdaj pa ne moram tega pa tega dosežiti, pač lahko. Aha, ja. Se je ena Japonka je zmagala do 52, ki sta stara kaj jaz. Aha. Tako da pač ne igrajo toliko leta vloge. Aha. Ja nič, zdaj pa naprej haslaš. Za 2024 Pariz. Da, mislim, zdaj imamo pauze. Aha, zdaj imamo pauze. Saj prav se si jo sigurno zaslužila. Moram še prakso naresta, te naslednji teden začnem. Aha, dobro. Ja, slišamo zdaj malo o tem, kako se to skupaj usklajuješ, pa to, tako si povedla, študiraš na Alma Mater, ne? Fizioterapijo to? Torej, kako to si se odločila za ta študij? To te že tak dlje časa veseli, ali pač tako, si taka športnica, pa to? Pa. V bistvu me tudi ful časa veseli, oziroma je bil to eden izmed mojih ciljev. In sem tako, že dost mlada sem si postavila une cilje, kaj hočem v lajfu dosežiti. Eden izmed teh so bile pač olimpijske, pa da sem fizioterapeutka. Tako da sem se pisala na Alma Mater. Zanimati me je pa začel po mojem zaradi poškodb, ker sem imela dost hiter operacije kolena. Sem izdaj pri 11-ih, pa pri 14-ih, pač enkrat en kolen, enkrat drug kolen, meniskus. Tako da pol s temi fizioterapijami pa to mi je ratel ful zanimivo. Ne vem, mi je pač zakon. Pa tudi zdaj, ko hodim na fizioterapije, se sproti učim, vidim, kako se kaj naredi. Tako da mi je dosti pomagano. Kako pa za to vse skupaj usklajuješ? Z športom?
to več. V bistvu imam srečo, da na vsaki šoli, no, od osnovne šole, gimnazije in zdaj pač faksa, da so ful prilagodljivi. Na gimnaziji sem bila v bistvu na športni gimnaziji v Šiški, ker so mi, ne vem, pomagali profesori s tem, da sem imela dodatne ure samo z njimi, da sem mi razlagali snov, da sem imela, ne vem, teste v kabinetu pač s profesorom enim, pač sama, da mi nadzoroval, pač takrat, ko sem imela čas. Tako da so mi šli ful vsi na roko, tudi tukaj na Alma Mater, pač mi grejo na roko, kakor mi grejo lahko. Srečo imam to, da so posnetki vsi posneti, tako da mi ni uno, da moraš biti nuna takrat na predavanju, ker pač ne bi mogla biti, ker bi mogla spustiti trening. Tudi omogoča mi to, da ko imamo skupine za vaje, da lahko menjam skupine, če imam takrat priprave, pač da zamenjam skupino, da lahko v drugi skupini naredim pač moje obveznosti, tako da mi gre ful na roko. No. Shout out Alma Mater. Za tak vrejo. Nisem, ti ste vedeli, da je Alma Mater tudi v Ljubljani, jaz mislim, da to samo Maribor, čez po resnici pa eno. Je na parih lokacijah, ja. Nisem zdaj pred kratkim, smo v Ljubljani tudi naredili. Ali letos so prvič. Ali letos so? Zdiraš izredno? Ja. Se je na Alma Mater, jaz samo ja, se to izredno. A ni, nima svoj rednega, ja, zjer. Ne, se pa naši broji, ko zdaj grejo, tudi vsi plačuje. A ja, okej. Okay. Zato za ta hostla je služba. Lahko prvi letnik odplačali. in koliko pa si v resnici tako ono v šoli? Realno, povedano. Tak, zdaj, no, da ti recimo v gimnaziji, četrti letnik nisem bila prvo nobeni uri. Tako, pač večinoma sem se sama učila, da to mi tudi pomaga recimo za fakstu. Dobila sem gradivo od profesorjev in so povedali to pa to pa to mora znat. Sem se naučila in to je bilo to. Recimo matematiko, tretji, četrti letnik, sem se prek škrabe, tudi maturo sem škrabo naredila. Tako da... To me bo vedno ful moro. Jaz sem ga sošolca, ko je malo, kaj, mogoče 5 dni bil v šoli, vse skupaj. Res, tak, jaz si nisem mislila, bo on spoh matur naredil, ne. Tako da, shout out Tilen, če gledaš tečajno. Tilen. Pa shout out Andrej, gleda podcaste tudi, ne. Tako da to mi je ful moro. Jaz sem imel, jaz sem imel take discipline, da bi se spravil. Da ne bi šolo. Jaz sem da šolo vedno dost pridna. Pa tako, no, meni problem se takrat, kar moram, oziroma takrat, kar imam čas, pa sem spočita, da se usedem, pa sem 6 ur za zvezki. Pač imam problema s koncentracijo. Sam moram biti pač res, ono, ne bi mogla zdaj vsak dan 4 ure, ampak takrat, ko imam čas, da se usedem, pa se naučim. Recimo za, na faksu sem se učila večinoma tako, da sem si par dni pred izpitom pogledala predavanja, pač ko prej nisem imela časa, pa tudi verjetno bi pozabila prej, tako da je bila snov sveža in potem sem si že parkrat prebrala, itak zraven predavanj sem si ustavljala, napisala kaj zraven za zapiske, itak imajo vso snov na internetu, tako da je ful uredeno, lahko se sam učiš. Ne vem, če si povedala že, koliko krat na teden treniraš, po koliko ur? Načeloma 2-krat na dan, sobota, bolj tako v easy sauna, pa pol nedelja prej. Kolik časa, pa ne vem, od ure pa pol do 2. Pa do poldne imamo večinoma fitness, pa kondicijo, pa take stvari, pa poldne pa tehnike, judo, pa borbe. Če ko si rekla, da nisi bila nič v šoli, ne? To je dobesedno nisi bila niti ene ure. Je pa dobro, mogoče kakšno sem bila. Dobro. Tako, ampak ne bi bila dejansko s klasom mojim, ampak izven. Tako. In kak je bolj matura, stekla? Lagano? Stekla je, no. tako, bilo je solidno. Ne bi se jih hvala, da je bilo same petke, ampak... Lovano, naredila sem vse. No, samo to za ne vemo, nekaj to za lako neki standardi, ne, zdaj bi ona več tako rekla. Yeah. Bilo je solidno, pa bi imela vse več, ko smo mi zdaj imeli, več pa smo bi bili vsak dan šoli. Ne, psihologija mi je šla še najboljšna. Pa z dobro koliko? 1.5. Tako. Koliko pa, za koliko pa težka raba matematiko nauča, če ni skrivnost? 3, sicer mi je malo zmanjkalo do 4, ampak tako no. Hvala, Andrej Peškro, da obstaješ. V slovenščino sem imela največji problemov, mislim, ker pač ta sprašovanje na koncu, ko imaš ustno, ko moraš znati, ne vem, kaj vse une zgodbice, pa to katastrofa,
Jaz sem se to učila samo na enih pripravah v Parizu. Tako, prve štiri strani sem si pogledala in to je bilo to, ker nisem imela pa časa, sem upala, da bom na drugih področjih pač boljša pri slovenščini. Tako da pol sem pa zvlekla listek iz Moderne, to je čuno čist na koncu in sem zamenjala listek in je bila spet nek iz Moderne in potem šla s profesorco tako z vprašanji, tako do čist do začetka, tako nič nisem vedela in pol uno, so pač od tega, ker sem nekaj vedela, mi je uno dala par točk, sem imela, hvala. Saj, saj, klasična zgodba. Rešili smo vse, no. Vse to, to je za nas bilo še saj par mesecev nazaj, to te zgodbice, ko sem povlekel do ti listek, pa sem tam, je na koncu bilo neko vprašanje, kaj je v neki dramatiki v drugi svetovni vojni. Mi je skoro solzica po listu, kar pritekla, smo nisem vejel. Ma fajn je, če se vsaj obdobja naučiš, da imaš, no, kaj zapovedati. Tako da, naučiš se obdobja. Ja. Evo, ste slišali, treba se naučiti obdobja. V... Olimpika, kaj, Kajzer, vam reka, še posebej zdaj mlajši. Tvoja punca, če se to gleda. Obdobja. Kaj v srednji šoli si hodila dosti v? Ali... Si yeah. Če ne smo povedati. Če brez filtra. Ne, valjda sem hodila v klube. Včasih se je zgodil, ker smo imeli še ob sedmih treninge, da sem direkt prišla na trening, ampak s tem se ne bi hvalila. Tako da ja, mislim, nisem hodila vse zdaj uno celo mladostniško obdobje pustiti za sabo, tako da sem imela tudi te čase. Cool. Pa še bojo. Še bojo, vse prav tako je to. To sem jaz istega mnenja, taki ne smeš biti. Ti, to ne smeš mladosti sramošti. Mislim, ne vem, vse en dober, vse olimpijska zlata medalja je uno, wow, ampak da bi za to dala cel svoj life, pa da pač ne bi nečki tazga doživela, pa ne vem, no, če je vredno. Tako. Torej, ne bi menjala zdaj olimpijske zlate, da ne bi nikoli šla ven. Na, jo, realno vprašanje, zdaj 2024 ne imaš zagotovljeno zlato, ne? Yeah. Samo smo izbrisali vse to. Ne je smela nikoli ven, nikoli. Kaj, od zdaj do... Ne, od vedno. Od prvega leta. Ne je smela nikoli ne je smela ven. Uf. Ne vem, ko vse so to uni, ne vem, spomini, a veš. Ja, samo vem. Ono pa je zlata medalja, ne? Z olimpijski. Viš, ki bi bil kongresni trkovi, ti prinesla. Jankovič, sta videla to, da ko sta z ono, sem pozval, kak je že ime plezalki. Janja. Janja, ja. Je, pač sta se z njim dogovorila, ne? Da če ona kao prinese zlato, ne? Bo Jankovič zgradil plezalni center v Ljubljani. In je včera prišel z njo, veš, gor na trg, pa je tak primo, ona pa je tako zazrano tako odla, tako malo neodobno sicer bilo. In potem sama dva to povedala, da sta tudi dogovor sklenila in on zdaj 2023 bo v Ljubljani zgrajen novi plezalni center. No, evo, Jankovič zgradi najboljši judo center vseh časov v Ljubljani, če ti prineseš zlato doma od 2024. So nis smela nikoli dven. Bi menjala te vse izkušnje in mladost za to zlato. Lej, v tem primeru je tudi srebrna. V redu medalja. Jaz tudi ne bi, če sem ti zelo. Ni šansa. Ne bi, tako robi, zdaj ti si kolesar bil, ne? Ja, ne, niti ne rad dvakrat pomisliti. Mislim, to za vse en uni, pač res spomini, ki jih imaš do starosti in... Tak je. Da vem, pač... Ne bi. Se kaj te sploh olimpijska medalja? Veš, imaš vnukom za pokazati, ono, ali bi jim pokazal zlato, veš, ne, ali bi jim lahko... Pa slike z kluba. Tega jim ne moreš, ne, zdaj pa jim lahko pokažeš srebrno, pa slike z kluba. Ono. Evo, pa še v smo šli. Nič, vse prav tak. Kako pa si zdaj proslovila, kaj? Šla sem na morje. Ne, ni bilo še neki. Ne, dragačja, so mi naredili prijatelji režur plus fund. Shout out fund. Ja, on je bil organizator za vse, no. Tako da so mi naredili tak lep sprejem. Tako da sem prišla v Slovenijo, so mi pred klubom naredili na foro sprejema, potem pa še kva je že Flow v Ljubljani, tam, ki je na Bavarco. Bavarco. V glavnem, na Bavarcu, ki je Flow, so imeli tam na foro žurkice. Nice. Cool. Pa smo si pa še v šutarce naprej. Instagram ti je face eksplodiral zdaj, po? Pa ni mi neki face, no, dobila sem ene
2500 followerjev. Gor. Tu da imam zdaj un swipe up. Zdaj swipe up. Že influencerka. Športnica slash influencerka. Ja, no, saj, to smo še mislili malo. Dobivaš tudi veliko zdaj promocijskih priložnosti, pa vsega tega, ne, imaš neke sponzore, pa to ono My Protein, dosti krat objavljaš, pa take stvari, pa to. Ja, sam, tako da bi prav neke ponudbe dobivala, ne, tudi nočem, ne bom sem rekla, ja, zaradi tega, ker ne vem, pričakujejo, da bom ne vem, koliko objav naredila za, ne vem, eno kapo, ne vem, pač to je ono, ne vem, vseeno moram imeti neke standarde, komu reči ja, komu reči ne. Zdaj sponzori, pa tako, trenutno delam na tem, mislim, težko je najdati sponzore, tako da ja. Se priporočam. Se, jo, sponzori, če gledate, če pol, no, ko je polno njen, ko so nam pisali na mail, ne, moče lahko ti promoviraš računalnik za ono affiliate program, veš, ko ne, nič dobiš, razen če se prodajo, te ne, dobiš nekaj. Za eno kavico, veš, sam. Za eno kavico. Nič, čaj, da je to ta dodatna vprašanja še od Tomaža, kaj je on napisal? Tvoje vprašanje. Kako imaš? Če smo to že vse. Nisi to prvo, pa zadnje še, nisi to vprašaj. Kaj, dobro. Če si kdaj ne, že ono, če ste pune razbili, tak, to kdaj pune razbil, ono. Kaj, na tekmi? Ja. Ono. Pa v bistvu te ne more neki ful na polno razbiti, ker pač te vrže konca, ne. Zdaj spomnim se ene tekme, ki je bila v bistvu, čakala sem, sem mislila, sem zgubila v polfinalu in potem greš v borbo za tretje mesto. In sem čakala pač, kjera bo zmagala in se borila ena Romunka, ki jaz ful nisem marala, zaradi različnih razlogov, pač v glavnem sovražila sem jo. In so se borile in je uno pač pred mano pač celo zbombala, tako butala v faco, v glavnem cela krvava je bila una. In takrat sem bila jaz toliko uno jezna in toliko, ne vem, pač, da sem jo hotela uničati in sem pa tudi zmagala, na koncu sem jo pač vrgla nipon in tako pač sem naredila še tako, no, meni sodnik, no, tako pogledu, kaj meni jasen, ampak, da bi me tako nekdo prav z bombo, ne, pač, če lahko ena ful zdominira in si pač konc, nimaš kaj, itak pač judo ni tako, da bi bili neki udarci, ali pa, ne vem. Dobro, kaj pa? Kaj pa zdaj? Ja, tisti zadnji dve, okay. Kaj si mislil? Ja, sem tudi mislil to. Ja, viš, boš ti vražal, ali ne zvražal? A gledam, kaj bo, no, biš kaj rekel? Lahko, kaj pa lahko za tebe, od tebe pričakujemo v prihodnosti? Dobro, rekla si že za olimpijske. Ja. Pa kaj pa tak naprej? Kratkoročno zdaj tak, pa ono dolgoročno po koncu karijere. Kaj so tvoji plani? Kratkoročno, ja zdaj pač v tem novem ciklu, hočem dobiti Grand Slam medaljo, ker je še nimam, imam Grand Prix medalje, pa evropsko, pa pač na olimpijskih mi je malo zmanjkalo, ampak Grand Slam še nimam. Rada bi dobila svetovno medaljo, pa zlato, da imam un back number rdeč, kadar gač imam modre te našitke zadi, ja. Če si ti svetovni prvak, imaš rdeč, če si olimpijski, ima zlate. Tako da pač še svetovno, pa olimpijske, pa tako. Dolgoročno hočem biti fizioterapevtka. Ne vem, če je bila lih trenerka v klubu, no, to meni tako veselje, mogoče, da bi tako mlajše trenirala, ja, ne pa te starejše, to meni. Tako da ja, to je načeloma to. Dobro, da je započe zim za eno vprašanje. To pa vprašamo čisto vsakega gosta, kaj pride, ne? Okay. Ker smo mi enkrat o tem debatirali, mislim, pa tudi vprašanje smo vkradli od nekoga. za uspeh, to zdaj možeš izbrati eno, ne? Ne smeš že bojno. Okay. Vsa žila, kako je vprašanje. Že postalo pravila zdaj naprej. Kaj misliš, da je za uspeh bolj pomembna sreča ali trdo delo? Ker zdaj vsi se lahko strinjamo, da je ziher obojno, ne? Ampak kaj pa je ono bolj pomembno? Psiha. Ok, tega še nismo. Zdaj smo čist pretentali. Pač, bolj, sreča, po eni strani pač kakšen žreb recimo bi dobila, to sem imela zdaj tako malo nesreče. Trdo delo valjda je pomembno, vse ti ne vem, da bi imel ful sreče, pa da bi bil tam en burek, da pač ne bi imel kondicije, če bi jaz imela ne vem kakšen dober žreb, pa da ne bi bila netrenirana, kaj mi to pomaga.
Tako da, ne vem, no. Pač, psiha je kle najpomembnejše. Sam psiha. Z nami imamo vprašali, sreča trdelo ali psi. Ne vem, lasi ti res vrhunsko pripravljen, lahko imaš res največ sreče, ampak če boš v glavi propadu, pol ne moš nič narediti. Aha, dobro. Tako da otroci delajte na svoji psih. Mladi športniki še posebej. Je kar pomembno. Ja, se mi zdi, da se ful premalo poudarka, oziroma, da otroci, oziroma te, ki začnejo, a pa načeloma športniki, da se sremujejo, pač ne vem, da hodijo športnemu psihologu, ampak to je res uno pikica na ino, kaj ti lahko prenese največ. Kak je pa bi dala zdaj na svet za na konec mladim športnikom glede njihovega mindseta, pač psihe? Da nekako probajo skozi igro, oziroma da probajo uživati v tem, kar delajo. Ker jaz v bistvu sam največje rezultate delala takrat, ko nisem šla pod pritiskom tja, oziroma ko nisem imela nobenih pričakovanj, sem šla uživati, pač na blizino se boriti in pač to je najpomembnejše. Torej, da uživaš v tem, kaj delaš. Ja. To je to. Topla misel za nekaj. Bomo kvotnili tako. Ok. Za na Instagram. Nič, še enkrat hvala, da si prišla. Mislim, da je to za danes. Hvala vam za povabilo. Ni problema, najmanjši problem. Nič, te pa, to je to. Še imamo kaj tako pomembnega, izven tega zapovedati. Ja, kaj naj prečekira spodaj. Imaš kaki link, kaki Instagram, kaj naj damo spodaj v opis. Kaj ti ja, link? Ja, definitivno pač mene tegat. Tvoj Instagram. Tvoj Instagram. Ja, pa Alma Mater. Šola. Šolo? Njihovo spetno strano misliš? Ja, mislim na Instagramu, kaj imajo. Ne, okay. Samo to zamislim zdaj za YouTube, veš od spode, za polinkat. Tako da tvoj Instagram, pa bomo te njihovo spetno stran, ali njihov Instagram te recimo? Recimo. Alma Mater Instagram od spode, če hočete iti v Ljubljani na Alma Mater. Šakaj. Alpa Maribor. Alpa Maribor. Nič, to je to? To je to. Dobro, te pa... Se vidimo. Se vidimo, mi na 7 teden. Še enkrat hvala. Ajde, čau. Adio. Čau.